Evo, tle imamo zdaj poročanje, javno obvestilo za Slovenke in Slovence. Tele sta dva možakarja, ki sta odgovorna za rodomor nad Slovenci. Eno je Dejan Židan, drugo je pa dr. Janez Posedi. Dr. Janez Posedi je odgovoren za varnost hrane, nastavil ga je Židan. Vsi so od SD, fantastični kmetovalci SD. No, zdaj pa poglejte, kaj se zgodi, če imamo doktor Posedija. Rodomor s hrano, in tako naprej. Tale filmček si poglejte, je podnaslovljen. LGBT se zahvaljuje plastiki in bisfenolu A, Food rodovni contact vrtička. materials are among the most V redu? effective weapons of. Drugače pa tukaj od spodaj si da naučite, pod filmčki so dodatne povezave, dodatno obvestilo, od kje je to prišlo, kam je prišlo. Zdaj, vse te filmčke ima na Facebook kanalu Kevin Galale Mugar. To je pa en možakar, ki vam zdaj ne morem povedati. Evo, minister Židan, od novega direktorja Posedija pričakuje nadaljevanje dobrega dela, 6. marec 2015. Tle imate socialni demokrati, si blok, boste najdeli. Tako da zdaj pa pozivam vse Slovence, ker vam kršijo ustavno pravico 72. člen, zdravo okolje. To sta posedi vam krši, ne da vam krši, vi umirate za rakom, ker so glifosfati rakotvoreni in Židan je še kar naprej dopušča, da se to strup izdeluje v Sloveniji in da se ga tros in se izvaja rodomor. Vsi, ki imate raka, tožite osebno Dejana Židana pa Janeza Posedija. Vsi, ki imate raka, ki ste neplodni, ki imate hormonske motnje, tožite Dejana Židana pa Janeza Posedija. Osebno, odškodninsko tožbo zahtevajte. Potem bomo pa tožili še Monsanto, pa Bayer, pa Evropsko komisijo. A vam je jasno? Ne bomo več dopuščali rodomora. Gremo na delo.